Posestvo je lani postalo član zgodovinskih hotelov Evrope, Historic Hotels of Europe. To za posestvo pomeni zelo veliko, predvsem zaradi tega, ker nam je komisija povedala, da nismo samo zgodovinski hotel Evrope, ampak edini primerek v Evropi, da bi šlo za celotno revitalizacijo nekega posestva v tako velikem obsegu. Vse stavbe so namreč identične kot v 17. stoletju, tako da posestvo predstavlja pomemben del ohranjanja slovenske etnografske dediščine. Narava in velikost pa ponujata številne možnosti rekreacije. Okrog in okrog je 9,5 km približno, da se pride. Imamo gorska kolesa, izposojo nordijskih palic, imamo pač wellness tretmaje. Skratka, tu se pride razvajati, uživati, počivati in samo biti v tej naravi. Med najboljših 5 pa je bila lani v sklopu natečaja Eat and Drink Design v okviru meseca oblikovanja 2011 izbrana tudi njihova restauracija.